Leto smo že četrto leto skupaj z Rotary Actom zbirali prehrambene artikle za socialno ogrožene družine občine Šentjur, ker pred leti, ko so mi ponudili sodelovanje v akciji, so Celjani te stvari zavrnili, ker je pač se jim je zdelo, da je s tem potem preveč dela in nekako mi smo pa rade vole te stvari vzeli in jih tudi speljali. Potem svetovalne delavke naredijo poročila, katere družine so upravičene na šolah in potem po teh seznamih razdelimo te pakete. Letos pa smo vključili še tudi 7 družin iz podjetja Alpos, ko smo dobili priporočila za te družine in se bo v tem tednu razvozilo tam okoli 25 paketov, to se prav tam v vrednosti okoli 150 evrov. Paketi so zelo bogati, od osnovnih živil do čokolinov, do evrokremov, tako da res čokolad, kave, pravo veselje za te familije v tem prednovoletnem času. Prišla je spodbuda nekaj mladih iz Šentjurja, da ko so videli te stvari, kako se pozitivno obnesajo, da bi tudi sami se vključili v akcijo in da bi še dodatnim družinam pomagali. To se pravi 2 dni zdaj pred Božičem, 2 dni pred novim letom in bomo po vsej verjetnosti, kot kaže v sodelovanju s trgovino Kea, stvari še dopolnili in še katero družino razveselili. Nekako v letošnjem šolskem letu lahko rečem, da je socialna stiska naših familij se bolj zaznava, ker dobivam vedno več prošenj za plačilo šol v naravi, za plačilo kosil in da nekako stiska je kar. Da bi pa zdaj v tem mesecu zaznali zaradi Alposa, kaj povečanega, nekih večjih pritiskov ni bilo, so primeri, ampak meni se zdi, da bo ta stiska pač počla bolj tam v februarju in v marcu in da bomo takrat mogli stvari še bolj pospešiti kot sedaj. Ja, v vseh krajevnih skupnostih izvajamo prihod Dedka Mraza, prihod novega leta in otroke nekako počastimo s kakim skromnim darilom, s predstavo in pa da se poveselijo in potekajo tudi razne delavnice po posameznih krajevnih skupnostih, tako da otroci od drugega leta do ključno prvega razreda nekako doživljajo tudi veselje v prihodu novega. Dela je ogromno, lahko bi rekla, da zelo dobro sodelujemo z Rdečim križem Šentjur, nekako izmenjujemo si podatke, no zdaj lepo je prišla ta akcija od mladih Šentjurja, drugače pa neke večje povezave z ostalimi društvi pa nimamo. Ne. Stanje bi bilo boljše, če bi v naši zvezi imeli zaposlenega človeka, da bi nekako vodo, koordinacijo razpredal to mrežo, ker ob službi vse smo zaposlene, pač stvari težko ne pelješ, ker lahko rečem, da je to tudi naša pomankljivost, da tega ne delamo. Ne. Lahko bi rekla, da prvi vrsti moralna podpora, drugače pa lahko rečem, da gospod župan izredno prisluhne našim prošnjam, nas podpre tudi finančno, tako da je širok človek za vse težave, ki jih imamo. Ne.